Dr. Japec Jakopin, naš stalni gost in verjamem tudi podpornik. Zdaj smo stari že malenkost več kot 2 leti. Kako ocenjujete, kako nas vi vidite v tem času? Nekaj ste nas kljub vsemu spremljali. No, se sami ste videli, da ste uspeli, da so vam uspe hitro šir, da ste pritegnili zanimanje in mladih ljudi in družbe in struktur, tako da kar tako naprej, ne? Mislim, da ste na pravi poti. Kljub vsemu, tudi danes smo se pogovarjali o tem, hitrih učinkov nekako ne vidimo. Ne? Se trudimo, meljemo, mrežimo ideje, pač kujemo in tako naprej, ampak vprašanje, če gre dovolj hitro. Ja, to, kar ste se vi namenili delati, delate dobro in tega ne morete narediti čez noč. Vi ste v enem letu povezali veliko mladih ljudi in sporočili, da se morajo aktivirati, da morajo kar zavihati rukave in začeti sodelovati in narediti nekaj, kar na čemer bo stala ta država. In to je največ, kar ste lahko naredili. Seveda bo pa trajalo 5 ali pa 10 let, da boste lahko rekli, poglejte, učinke, to pa to smo naredili. Ogromno ste naredili, hitrej bi težko. A imate še kakšen konkreten nasvet za boljšo aktivacijo, bom rekel, bolj kvalitetno, ne hitrejšo nujno, ne? Ja, ne poznam točno, kako vi funkcionirate, pa vaše... Pač, ne, govorim na splošno za mlade. Če ta koncept vaš še razširite, sem ga morate spromovirati, ne, zato pa najbrž rabite denar, pa sredstva, pa medijsko pozornost, ampak ta vaša ideja je vredna širše pozornosti in vi bi morali imeti tukaj 10.000 ljudi, ne 100. Najlepša hvala. Še eno optimistično sporočilo za vse. Časi vse niso tako slabi, kakor so po svoje težki. Poslušajte, sami sebi smo edina uvira. Tega se moramo zavirati, pa bomo tako nehali tarnati, pa se kar zasukali lepo.